Ptujskega gradu Konica in okolica delujeta mirno in zaspano, vendar nas ta videz lahko kaj hitro prevara. Zanimivi dogodki so se v poletnih mesecih nizali eden za drugim in nekatere izmed njih je zabeležila kamera Kanala X. Suša, povsod suša, denarnici, v grlu, vendar je daleč najhujša prizadela naravo. Včasih smo vročino brez padavin doživljali le ob morju, letos pa nas je obiskala kar doma. Le s krajnimi napori smo prenašali peklensko vročino, oči pa ni bilo mogoče spočiti na zelenicah in pašnikih. Zagotovo pa je bil to poletje najhujši pogled na vrtove in njive, kjer sta na mesto zelene barve prevladovali rumena in rjava. Vsaj delno rešitev pred visokimi temperaturami ste lahko poiskali na bazenih, ki bodo verjetno letošnjo sezono beležili kot poslovno daleč najbolj uspešno. Izbrali smo lahko med Koniškim bazenom in bazenom v Zreških termah. Slednji je zaradi višje cene manj dostopen našim žepom, vendar se ga je zaradi njegovih posebnosti izplačalo kdaj pa kdaj obiskati, s čemer pa se ne bodo strinjali tisti, ki imajo raje hladnejšo vodo. Temperatura v zunanjem bazenu je bila med 24 in 26 stopinjami Celzija, notranjem pa med 34 in 36 stopinjami Celzija. Po začetni bojazni, da s Koniškim bazenom to sezono ne bo nič, je le ta v začetku julija na široko odprl vrata obiskovalcem. S temperaturo vode med 21 in 24 stopinjami Celzija je bila voda prijetno osvežilna. Za prijetno vzdušje je poskrbela tudi pestra gostinska ponudba, prireditve v malem nogometu in pa vsekakor hit tega poletja Beach Volley, odbojka na mivki, bolj znana iz filmov, ki jih snemajo na obalah Kalifornije. Vas Žiče se v dokumentih prvič omenja leta 1182, Draža vas pa leta 1207. Žičkim menihom se moramo zahvaliti, da v 800-letni zgodovini pričajo ohranjeni dokumenti. Marca 1308 je kardinal Neapoleo Ursini izdal dovoljenje za postavitev kapele v Žički vasi. Prvotna cerkev je imela nižjo ladjo z ravnim stropom, prezbiterij pa je bil nadstropje nižji od sedanjega. V 16. stoletju je bil prizidan zvonik za Kristijo.
Z leti se notranjost spreminja, tako da so leta 1890 od prvotne cerkve ohranjeni le zunanji zidovi, ladja in freska na zunanjem zidu, ki predstavlja svetega Krištofa in Marijo Zavetnico. Tako smo 15. avgusta praznovali 600 let župnijske cerkve svetega Petra, slovesno mašo pa je vodil mariborski škof dr. Franc Kramberger. Svoj pomenljivi in častitljivi jubilej, 600-letnico župnijske cerkve. Z bogato zgodovino kraja in cerkve, od časov Kartuzije pa vse do danes, ste se seznanili in ste jo spoznali v različnih kulturnih preditvah zadnjih 3 tednih ali 14 dneh. Danes smo tukaj zbrani, da bi ob tem 600-letnem meniku tudi mi zapeli svoj magnifikat, svojo zahvalno pesem. Tebe, Boga, hvalimo za 600 let, za naše prednike, ki so cerkev pred 600 leti postavili, vanjo ovekovečili svojega duha, svojo vero in svojo ljubezen. Vročina, ki je bila prisotna celo poletje, ni manjkala na tradicionalnem kmečkem prazniku v Ločah. Številne obiskovalce je privabil pester program, ki so ga pripravili organizatorji prireditve. Program se je pričel z otvoritvijo lovske razstave v kulturnem domu že v soboto. Pred osrednjo prireditvijo v nedeljo 26. julija so člani kinološkega društva Zreče pripravili program s šolanimi psi. Zatem se je pričela povorka, v kateri je 18 skupin iz različnih krajevnih skupnosti naše občine prikazalo kmečke običaje na šaljiv način, med katerimi so nekateri že izumrli. Po povorki se je pričela veselica z ansamblom Štirje kovači. Na Rogli se je od 15. do 22. avgusta odvijal prvi taborniški izlet vodnikov Slovenije. Taborili so v 3 taborih. Pomerili so se v mnogih disciplinah, kot dodatne dejavnosti pa so se preizkusili v gorskem kolesarjanju, jadralnem padalstvu, jahanju konj na pesku in še bi lahko naštevali. Vsi so se trudili, da bi dosegli čim boljše rezultate. Večere so preživljali ob tabornem ognju, jih popestrili s pesmijo in skeči. Za dobro kuhinjo pa je poskrbel kuharski mojster Viki. Turistično društvo Vitanje je 22. in 23. avgusta organiziralo veliko zabavno prireditev Vitansko holcarijo. V soboto zjutraj so se med sabo pomerili najboljši holcarji naše občine. Holcarji so se imenovali tisti posamezniki, ki so še v naši bližnji preteklosti s cepini in konji spravljali drevesa do najbližje ceste. Večer je bil namenjen predstavitvi Vitančanov v glasbi, petju in humorju. Nedelja se je pričela s prevodom holcarjev skozi Vitanje, s prikazom domače obrti in odlično kulinarično razstavo, ki so jo kmalu po ogledu že pospravili želodci obiskovalcev. Zatem so nastopile mažoretke in pihalni orkester iz Ljubljane. Zvečer so za dobro voljo poskrbeli celjski instrumentalni kvintet, Globus band in gostja večera z odličnim glasom Irena Vrčkovnik. Obiskovalci so kljub dežju izbrali mis holcarije,
Prireditev pa so zaključili z ognjemetom. Marsikdo še ni pozabil dveh sobot, 15. in 22. avgusta, ko so nam koniški ribiči pripravili tekmovalno zabavne dneve ob ribniku Jernejček. 15. avgusta je bil nočni ribolov, na katerem je zmagal Janez Turnšek. Z tega ribolova ne smemo pozabiti omeniti tudi odlične ribje čorbe, namenjene tekmovalcem in obiskovalcem prireditve. 22. avgusta je bilo odprto prvenstvo konic v ribolovu. Sreča se je nasmehnila 19 ribičem, od katerih so ribe najraje prijemale na trne Konrada Hohlerja. Tekmovanju je sledilo prijetno popoldne v družbi z ribiči in ostalimi ljubitelji narave. Kdor ni poizkusil izvrstnega ribjega brodeta, ribjih filejev, čevapčičev, kotletov in celo pečenega odojka, mu je lahko resnično žal. Sredi avgusta so člani Aerokluba Slovenske konice na letališču v Ločah organizirali aeromiting. Ljubitelji letalstva so bili navdušeni, marsikdo pa se je prvič popeljal športnim letalom nad bližnjo okolico. 29. avgusta je konjiški aeroklub zopet organiziral medklubsko tekmovanje slovenskih aeroklubov na letališču v Ločah. Tokrat so se udeleženci pomerili v natančnem letenju. Tekmovanje je imelo status državnega prvenstva, rezultati pa so šteli tudi za pohorski pokal. Tekmovanja se je udeležilo 6 slovenskih aeroklubov s poveč ekipami. Piloti so pred poletom prejeli fotografije, posnete iz zraka, med poletom pa so morali sami poiskati in označiti točke na karti, ki so odgovarjale fotografijam. Piloti so morali poiskati tudi platna, ki so jih sodniki razprostrli na zemlji. Sodniki so na večjih kontrolnih točkah merili čas preleta in točnost pristanka na letališče. V skupni oceni je zmagal Verbančič Robi, drugo mesto je zasedel kuhar Darko, odlično tretje mesto pa je dosegel ravnjak Peter Pikči iz Aerokluba Slovenske konice. Kljub veliki vročini je prireditev lepo uspela. V Konicah in okolici je vedno več ljudi, ki se navdušujejo za letenje, poseben mik pa zbuja prosto letenje z jadralnimi padali. Marsikdo misli, da je to šport, ki meji z nemogočim in je zelo nevaren, vendar sodobna padala omogočajo zelo varno letenje. Seveda pa je potrebno strogo upoštevanje naravnih fizikalnih zakonitosti in v neugodnih vremenskih razmerah hoditi zgore peš in se vrniti drugič, ko temperature, vetrovi in oblaki to omogočajo. Meje med varnimi in nevarnimi pogoji so pri tem športu zelo strogo določene. Mala gora nad Stranicami oziroma jugovzhodni del Stranic postaja priljubljeno zbirališče jadralnih padalcev, tako da ni naključje, da so prav tu člani jadralne sekcije Konjiškega aerokluba pripravili svoje prvo tekmovanje v skokih na piko. Start je na višini nekaj pod 800 metri, cilj pa na travniku ob cesti Stranice Frankolova. Piko premera 50 cm so nekateri dobesedno pohodili. Prvo mesto je dosegel Marjan Šajtegel, sledila sta Roman Košir in Bruno Celcer, oba z enakim številom točk. Gasilci Konjiške občine so se nam ob svoji 119. letnici obstoja predstavili z vajo sredi Konjiškega trga. Zaradi pomankanja vode v hidrantih so se odločili,
da bodo vodo črpali iz Dravinje. Vaja se je imenovala izvedba releja. V njej so sodelovala gasilska društva Slovenske Konjice, Gorenje, Vitanje, Žiče, Zbelovo, Zreče, Lip, Stranice, Loče in Tepanje. S štabom Vred je sodelovalo 75 gasilcev, 9 vozil postavljenih eno za drugim in velika gasilska lestev. Po vaji se je nadaljevala gasilska veselica do zgodnjih jutranjih ur. Odslej boste lahko na kanalu X spremljali tedenska poročila o delu zdravstvenega doma Slovenske Konjice, še posebej pa njegove dežurne službe. Med statističnimi podatki bo vedno tudi nekaj preventivnih nasvetov v zvezi z bolezenskimi stanji in ohranjanjem zdravja. Od tega smo beležili 6 nezgod, dokaj visoko število nezgod, se vam ne zdi, dragi gledalci, za konec tedna. Verjetno je to kakšna sprostitev mogoče, ali ne vem, kakšni vzroki bi to lahko bili. Torej, od teh 6 nezgod so bili celo 4 otroci udeleženi teh nezgod. Bolnišnico smo enega poslali, ostalo smo oskrbeli sami tukaj. Prometne nesreče, od teh 17 so bile kar 3 udeleženi prometne nesreče in en je bil napoten dalje v bolnišnico. Internistična obolenja smo obravnavali 2, od tega tudi smo tudi enega konzultirali v bolnišnico. Prehladnih obolenj je bilo nekaj, mogoče se vračajo starši iz dopustov, na morju je, se pravi, nekje drugačna klima, tukaj je treba se prilagajati in otroci zbolijo. Tako smo obravnavali 5 prehladnih obolenj, od tega 4 obolenja pri otrocih. Nedeljo 30.8., kako sem že povedal, bilo 24 primerov in sicer ni bilo to nad 15 let 16 primerov, do 15 let 8 primerov, 5 nezgod, če lahko rečemo, en pretep je bil tudi v nedeljo. V bolnišnico smo poslali 3, prometne nesreče so bile 2, obe sta bili napoteni dalje v bolnišnico, 2 alergiji, prehladnih obolenj je bilo 10 in sicer 5 otrok in pa 5 odraslih. Drisk smo še beležili 3 primere pri otrocih. No, pri pregledu dežurne knjige, v katero se zapisujejo vsi podatki, ne. Te nikoli se ne ve kasneje, ko iščejo odškodninske zahtevke, moramo te podatke na zahtevo sodišča tudi posredovati. No, povedal vam bom en značilni primer otroka, ki je pač skočil v bazen in se porezal po glavi. Srečo je imel zaradi vratne hrbtenice, bil je napoten v bolnišnico. No, to je bilo 30.8. in sicer je skočil na glavo v vodo in se posekal po glavi. Rane so se seveda zagnojile in smo takšnega otroka tudi zaradi preiskav napotili dalje, se pravi, pri takšnem skoku na glavo mi stalno opozarjamo starše, da naj pazijo otroci, ko so na bazenu,
se često zgodi poškodba vratne hrbtenice in je otrok lahko hrom za celo življenje. Se pravi, tetrapareza nastopi, odpovejo obe zgornji končini, odpovejo obe spodnji končini. Vzrok je prelom vretenca in stisnjene možganovine, se pravi hrbtenjače, ob kostne zlomke. Tako da je takšnih primerov vedno nekaj vsako leto v tej sezoni. Pokazal bi vam shemo vratne hrbtenice. Seveda navspred ukrivljena in ko prihaja, to vidimo žilo, arterijo vertebralis, ki poteka v možgane iz srca gor, to je srce spredje, ne, v prsni votlini. In je možna poškodba hrbtenjače, ki gre ob žili navzdol skozi. Ne, to se pravi, to je glavni upravljalec naših okončin. In če se prelomimo recimo prečno en bretenc, bodi si zaradi skoka na glavo, lahko pride do prekinitve tega nitja in seveda je človek potem lahko na invalidskem vozičku za celo življenje. Toliko bi bilo za danes, mislim, upam, da vas nismo morili z kriminalkami oziroma pretepov je bilo zares veliko in upam, da bo ob hladnem vremenu nekoliko bolje. Nasvidenje. Počitnice so za nami, učenci so zopet sedli v šolske klopi, mi pa smo s kamero zabeležili nekaj trenutkov prvega šolskega dne. V športni dvorani so košarkaši odigrali peti Ikotov memorial. Sodelovali so naslednji klubi: Panjon iz Grčije, Slobodna Dalmacija, Hrvaška, Smelt Olimpija in Komet. Prvo mesto je zasedla ekipa Slobodne Dalmacije, drugo Panjonis, tretje Smelt Olimpija in četrto Komet. Škoda, da se tako zanimivih tekem ni udeležilo več ljubiteljev dobre košarke. Nogometaši Dravinje so v prvem kolu enotne druge slovenske lige premagali ekipo Jadran Tabor iz Sežane 3-0.
Izid je bil rezultat dobre kombinatorne igre pomlajene ekipe. Med strelce so se vpisali Andrej Kokol, Andrej Zorc in Bojan Horvat. Tekmo si je ogledalo okoli 500 gledalcev. Vprašali smo, kakšna pridobitev je fitness center za slovenske konjice. Ja, jaz sem Borut Svaršak. Tale fitness center v slovenskih konicah, ki ga pravkar odpiramo, pomeni za konice zelo veliko pridobitev, na splošno za šport, kot tudi za vse koničane, ki se želijo v prostem času ukvarjati z fitnessom. Za mene to pomeni, ki sem že prej treniral v Slovenski Bistrici, tudi veliko pridobitev, kajti ni se mi treba voziti v Bistrico zaradi tega. Na splošno pa ta šport pomeni, da si telo dosti dobro razgibate, vse dele mišic, ne recimo samo z tekanjem, tem razgibaš spodnji del telesa, tukaj si razgibaš lahko vsako mišico posebej. Vse po vrsti prisrčno vabim tale fitness center, kajti videli boste, da se boste dosti bolje počutili in pridite. Zaradi prepogostih pogledov nebo o pričakovanju dežja nas že kar bolijo vratovi. Oblaki prihajajo, a ničesar vlažnega ne odložijo, saj že po nekaj minutah odplavajo dalje. Pa več sreče v naslednjih dneh. Nasvidenje do naše naslednje oddaje.